gospe, spoštovani gospodje. Mislim, da lahko začnemo. Moje ime je Otto Luter, sem dekan Fakultete za humanistiko Univerze v Novi Gorici. Dovolite mi, da preden začnem z nocojšnjo predstavitvijo nocojšnjega predavatelja, še kratek izraz presenečenja. Moja druga služba poteka v središču Ljubljane. Delam tudi na ustanovi, ki ima 320 raziskovalk in raziskovalcev. In vedno znova prirejamo kakšna predavanja za specializirano publiko, za širšo publiko. In mislim, da se še nikoli ni zgodilo, da bi imeli toliko zainteresiranih poslušalcev. In to se mi ni zgodilo v tem krogu na Zemlji zdaj prvič, ampak že večkrat, ne nazadnje, trikrat sem bil že v tej vlogi uvajalca predavatelja. Glede na to, da je današnji večer to Andrej Krajnc, moj dolgoletni kolega na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti, mi je današnji uvod šel posebno čast. In tudi zato se mi zdi, da moram narediti kratek preduvod, se pravi, želel bi povedati nekaj preden, a spregovorim nekaj o njem, čeprav tudi to, kar bom v preduvodu povedal, seveda zadeva njega. In sicer zdi se mi, da če hočemo na najbolj pošten, natančen, skratka dober način predstaviti Andreja Krajnca, moramo poseči po kakšni primerjavi ali anekdoti. In sicer na misel mi je prišla primerjava med neracionalnimi in racionalnimi komunikatorji. V današnji dobi računalnikov vsi gotovo poznate situacijo, ko se vedno znova kdo na vas, včasih večkrat na dan, pojavlja z istim vprašanjem ali z vprašanjem, za katerega že naprej veste, da ga je postavil še preden ga je premislil. In takšni ljudje, takšni komunikatorji vas večkrat potem postavijo v situacijo, da morate razmišljati namesto njih. Na drugi strani so ljudje, ki komunicirajo pošteno, se pravi, prej premislijo, preden vprašajo. Prej dvakrat kot enkrat. In tak človek je gotovo tudi Andrej Krajnc, naš današnji predavatelj. Zbran, skoncentriran, raje prej dvakrat premisli, kot vpraša, nepotrebno vprašanje. To se mi zdi potrebno še enkrat poudariti zaradi tega, ker se to odraža tudi v celotnem njegovem delu. Kot bo, sem prepričan, pokazala tudi današnje predavanje. V tej točki bi za zdaj končal, več o njem potem, ko bo predavanje za nami, z klasičnimi podatki, o katerih gotovo v predavanju ne bo mogel ali želel spregovoriti sam. Prosim. Hvala. Dobar večer. Najlepše se zahvaljujem za tako obilno udeležbo. Zahvaljujem se kolegu direktorju Lutarju za tako lep uvod. Nisem vedel, da sem tako dober. Upam, da ne bom predolgo premišljeval pred vsako sliko, če ne bo to trajalo veliko predolgo. Če dovolite, kar začnem. Zakaj začenjam ravno na najvišjem vrhu Zemlje? Se vidite Chomolungma ali Mount Everest. Zato, ker je tudi ta vrh zgrajen iz karbonatnih kamnin, se pravi zapnenca in najvišja jama na svetu, se pravi kraški pojav, je prav ne na vrhu, ampak zelo visoko v tej gori. Vsi veste, da ima pojav, splošni pojem, mednarodni pojem kras oziroma karst, izvira z naše planote, z kraške planote, z krasa. Ta kras marsikdo med vami gotovo bolje pozna kot jaz, zato tega ne bom več omenil, niti ne bom kazal. Prav tako kras je del dinarskega krasa, dinarski kras prav tako dobro
mislim, da bolj ali manj vsi poznamo, zato tudi tega ne bomo omenjali, ampak se bomo omenjali raje na tiste dele, na tiste dežele, na tiste pokrajine, ki pravzaprav verjetno presenečajo, če govorimo, če omenjamo, da je tam tudi Kras. Osnovna razdelitev Krasa, najbolj široka razdelitev Krasa, je med tako imenovani epirogeni Kras, to se pravi Kras v starih masivih, v pogorjih, ki so grudasta pogorja, ki so se dvigala ali spuščala predvsem zaradi tektonskih sil, tektonskih premikov, in pa orogeni Kras, se pravi Kras v bolj ali manj mlado nagubanih gorstvih. To je schematično, iz tega lahko vidimo, katerega tipa Krasa je več in pa približno, to je severna zemljepisna širina in južna, no vidimo, da je nekje sredina med 50 in 20 je največ Krasa v teh severnih zemljepisnih širinah. No, zakaj je na južni poluti manj, je tudi razumljivo, se tam je manj kopnega kot pa na severni poluti. Če se vrnem na epirogeni in orogeni Kras, primer je bil tudi na tem grafikonu, kot epirogeni Kras je rusko nižavje ali pa ruska plošča. To je primer tazga, človek ne bi rekel, da je to krasno, ampak če pogledamo nekaj teh oblik, vidimo, da je to res, res Kras. Drugo primer je mlado nagubana gorstva, to so gorstva alpskega tipa, od Južne Amerike do severnega dela Severne Amerike, ves lok od Pirinejev pa preko Himalaje, to so vse mlado nagubana gorstva in kjer so iz karbonatnih kamnin, je to Kras. No, čeprav Alpe, gorstva, običajno ne rečemo, da je to ravno Kras, čeprav so tam razviti kraški pojavi, kjer je pa malo več prostora, planote ali pa bolj uravnan svet, tam pa nastopa pravi Kras. Druga taka razdelitev je pa klimatska oziroma po tipih podnebja, koder je razvit Kras. Ta karta je kombinacija, vidimo, kar je rdečega, to so ne Kras ali pa kraški pojavi, ampak kamnine, na katerih se lahko razvije Kras, to se pravi karbonatne kamnine, v glavnem gre za apnenec in dolomit. Ponekod je pa všteta med kraške kamnine tudi tako imenovani anhidriti, se pravi kamnine, ki so se izločile zaradi izhlapevanja iz morske oziroma iz nasičene vode. Običajno ali evaporiti, to so običajno anhidrit ali sadra in pa sol oziroma soli. No, klima je od te barve, to je najbolj suha, vidimo to puščava Sahara, potem malo manj suha, to gre skozi celo Srednjo Azijo, potem pa do pol vlažne in ti deli so pa zmerno vlažni ali pa močno vlažni namočena področja. No, Kras, kaj je, iz česa nastane Kras? Kras je delovanje vode na vodotopno kamnino in to pomeni, čim več je vode na razpolago in čim bolje enakomerno, tem bolje je razvit Kras. Se pravi, Kras bi moral biti razvit najbolje tam, kjer so velike količine padavin, kjer so te količine bolj ali manj razporejene preko celega leta, da je skala praktično skozi ves čas umočena in pa da ne zmrzuje, ker zmrzal pač uničuje lahko te oblike, ki nastajajo zaradi Krasa. In čim manj je vode na razpolago, tem manj je razvit Kras, ne glede, a so ugodne kamnine ali ne. Zato pravzaprav po novejši oziroma najnovejši raziskovalci štejejo predvsem tri tipe Krasa glede na podnebje in sicer dva sta tako imenovana skrajnostna tipa v skrajnih razmerah, eno je v mrzlem področju, mrzlo pomeni, polarna področja pomeni, da je tam tudi malo padavin, čeprav je svet lahko moker, ampak padavin je, količina je majhna, velik del leta je zmrzneno, se pravi, ni vode v tekoči obliki. Druga skrajnost je suha in vroča, kjer je puščavje, naprimer, kjer je zelo malo padavin, pa še tiste padavine so zelo neenakomerne in pa tudi slepevanje izredno močno. No, kot tretji tip pa lahko rečemo običajni, to je v zmernih področjih, kjer je voda bolj ali manj celo leto ali pa vsaj velik del leta na razpolago in tudi dovolj vode. No, če začnem najprej s temi zmrzlo skrajnostjo, en del so tako imenovana polarna področja, primer je Kanada, kjer vidimo, to je meja stalno zamrzlih tal, od te črte na vzgor proti severu so tla stalno zamrzla,
zmrznjena, to se pravi, ni cirkulacije vode ali pa je otežena in če ni podzemeljske cirkulacije vode, tudi ne more nastajati vsaj ne podzemeljske oblike krasa. No, ker je pa ta del zelo težko dostopen, bom v glavnem se omejil na ta del, bolj južni del krasa pokazal in pa v teh v ameriških kordiljerah oziroma deloma v skalnem gorovju. Severni deli Kanade, to je nekje rob na prehodu med tajgo, med severnim gozdom in tundro, takole zgleda, vode je veliko, čeprav, kot sem omenil, padavin pravzaprav ni tako veliko. Ponekod, tudi to so velike obsežne, podzemno obsežne plasti evaporitov ali pa soli in ker taka sol pride do vrha, so take slane lagune oziroma slana ali pa suha jezera s soljo. No, to je predvsem ta park, se imenuje Wood Buffalo, se pravi park gozdnega bizona. To je približno za dve Sloveniji velik narodni park. No in v tem delu praktično ves del severno-zahodnih teritorijev, ali pa saj ta bolj vzhodna polovica je praktično ravnina, no ampak nekaj 100 km daleč se vleče taka apnenčasta stopna, se pravi tam, kjer je apnenec je malo višji teren, ostalo je pa niže, no in apnenec jasno lahko, če so pogoji za kraseva. Zato tudi tot dobimo prave kraške pojave, to je sicer morda malo drugačna, kot smo vajeni, naprimer ni ravno kot velika dolina v Škocjanskih jamah, ampak princip je isti, to je vdorna vrtača ali vdorna dolina, nastala nad podzemeljsko votlino. No, v Kanadi ima relativno malo krasa ali pa ni dostopen, zato zelo skrbijo, da ga kažejo ljudem, tako je razložena nastanek take vdornice. Imajo, vidimo, karstland, so tije karstland, se pravi učno pot po krasu po tem delu, kjer sicer se mi zdi, da ni ne turistov, ne šolarjev, ker je ta goščava, ta severna tajga, bi lahko rekli, se teh stvari slabo vidi. Lahko si pa predstavljamo, da gre tu za eno plitvo vdornico, na dnu je voda, se pravi je že vodni nivo talne kraške vode je zelo blizu površja, seveda, če so tla zamrznjena. No in to je v tej kamnini. Ta del Kanade oziroma severnih pokrajin, konkretno tudi ta del je bil v ledeni dobi v pleistocenu prekrit ne z ledeniki, ampak s celinskim ledom. Se pravi, to je bil pokrov, debel pokrov nekaj kilometrov debel led, ki se je zelo malo premikal, ni bil kot ledeniki, no in je jasno je zgladil, obrusil tudi skalno podlago in tu se je led omaknil precej kasneje kot pri nas iz Alp, te dolinski ledeniki, bohinjski ali soški, tega je morda 6-7 tisoč let, kar se je leto omaknil, no, ampak že vidimo te oblike, ki so nastale zaradi deževnice, ko deževnica, se pravi te drobne, to so v bistvu kraške oblike, pričetki majhni žlebiči ali pa začetki škrapelj, no in to so nekaj tisoč let stare oblike, se pravi tudi iz teh oblik se da ugotoviti starost, koliko časa je ta apnenec podvržen za krasevanju. Podobno je v severni deli Skandinavije, čim je malo više, ni več gozda, no, karta ni zelo podrobna, ampak krasa je zelo malo, videli bomo primer z tega dela in pa tole. V teh starih masivih apnenca kot apnenca ni, ker je bilo podvrženo tektonskim premikom, velikim pritiskom, velikim temperaturam. In apnenec, če je ostal, je prikristaliziran v marmor. No in tako v severni Skandinaviji so relativno tanke plasti marmorja v teh nekarbonatnih kamninah. No in marmor je pa seveda karbonatna kamnina, čeprav je prikristaliziran, je podvržen raztapljanju in zakrasevanju, zato v teh, čeprav tankih plasteh, pa nastanejo kraški pojavi, tudi kraške jame. Tako da imajo tudi v Skandinaviji in uveljavlja se nov tip, novo ime za ta kras, v angleškem upravijo stripe karst oziroma kras v pasovih ali pasoviti kras, ker so samo relativno majhni pasovi, kot da je lahko razkrit kras. Če nastopajo oblike podobnim kraškem ali pa oblike, ki so kombinacija kraških in drugih procesov, potem govorimo o lažnem krasu ali pseudokrasu,
no in tak je na nekem majhnem otoku ob Norveški obali. Opozoril bi, če ne vidite, to so ljudje tu, tako da se vidi velikost te luknje. No in to je nastalo tektonski procesi s kombinacijo deloma s kraškimi procesi in je taka velika luknja, ki sega skozi cel otok, to je bil ena stran, no in na drugi strani je potem tak izhod zopet ven. To sicer ni pravi kras, nekateri ga smatrajo, štejo za pravi, drugi pa za pseudokras. No, če gremo zdaj na drugi tip krasa v mrzlih pokrajinah, so to visokogorske pokrajine, kjer je podobno kot v polarnih krajih, razen, da v visokogorstvu običajno ne primankuje padavin. Medtem, ko je v polarnih krajih je zelo mehna količina padavin, morda 200 mm letno, medtem, ko vemo v hribih, so pa se pa raje govorimo o tisočih milimetrih na leto kot po 100. No, večina teh krajev je težko dostopna. Vidite letnico, morda kdo pozna Jurija Kunavra, je vedno pripravljen pomagati. No in primer je z kolumbijskega ledenega pokrova, to je visoka planota, pokrita z ledom, z ledenim pokrovom, odkoder segajo ledeniki. No in kodr se je led umaknil, tu ne govorim več o geoloških obdobjih, ampak tega je nekaj let, morda 10 let, so zanimivi pričetki za krasevanja. To belo, to je kalcit, namreč pod ledom so veliki pritiski, čeprav je pod ničlo se led tali, nastane voda, voda podhlajena in pa velik pritisk, voda raztopi mečken kamnine, no, ko se pa mečken spremenijo razmere, pa voda zopet zamrzne in ko voda zmrzne, izloči kalcit in to se potem take mehne skorje v teh dolbincah pod ledenikom. Temu lahko sledimo morda 10 let, ker je to zelo topno in tanko, tako potem, ko je več malo daljši čas, deževnica to spet raztopi in teh sledi ni več. No, kadar se je led umaknil, pogosto govorimo o mali ledeni dobi, ki se je končala pred kakšnimi 100 leti, no in takrat pred 100 leti je bilo to še pokrito z debelim pokrovom ledu, z ledenikom, danes pa ni več, no in to lahko si predstavljamo, kakšne so začetne faze nastajanja, naprimer vrtače oziroma kakšne bi bile vrtače, če ne bi bile pokrite sedimentom. Največja, najdaljša jama v Kanadi, sicer je malo krajša od Postojnske, okrog 15 km, je relativno visoko, že vhod je skoraj na 2000 metrih, no in potem jama seže prav pod ta ledeni pokrov, kolumbijskega ledenega pokrova ali pa kolumbijske kalote, tako, če tu ne bi bilo ledu, bi imeli vhode v jamo in bi bilo mogoče iti skozi celo jamo do izvira, vendar pa tu seže prav pod led. To je pogled na to ledeno polje, no in jasno, ker je jama zelo visoko in pa blizu ledu, je praktično celo leto zamrznjena. Tako da je to deloma tudi ostanek morda preteklega obdobja, ko je bilo malo topleje, ali pa, da pač, ko se ob najbolj vročem času poleti, se led letali in teče skozi te rove voda. Nižje so seveda izviri, kadar te vode pritekajo na dan in malo dlje v dolini so tudi jezera, no, to jezero je pa prav s Cerkniškim jezerom ga morda teže primerjamo, ampak to je v bistvu presihajoče jezero. To jezero nima površinskega odtoka, se pravi, ima dotoke, voda zginja pod zemljo, se pravi, je kras, ne vsako leto, ne vsako poletje, ampak kadar je malo bolj suše ali pa bolj mrzlo poletje, da se let manj tali, takrat je manj vode in se jezero posuši. In je v bistvu Kraško polje, samo malo pač drugačno, no lahko pa vidimo tu sledi nihanja vodne gladine, podobno kot pri akumulacijskih jezerih. No, če gremo na Ural, kjer sicer ni tako mraz, je malo bolj kontinentalna klima, tudi tu so vozne razmere ali pa vozni park malo bolj nenavaden. No, pri mestu Kungur je znamenita ledena jama, jasno, če je mesto, to ni stalno zmrznjena tla, ni zmrznjena klima, ampak jama je pod zemljo in v takih razmerah. Ta slika oziroma te slike so posnete v začetku junija, se pravi, da je še krepko mraz tudi v začetku poletja.
Najbrž imajo zaradi tega tudi kar celo leto božično drevo v jami. Ampak kamnina v tem primeru ni apnenec, ampak evaporitna, evaporiti, to se pravi v tem primeru v glavnem sadra, nekaj tankih plasti apnenca, drugače pa sadra, ta je bolj topna, hitreje se raztaplja kot pa apnenec in zato nad jamo, jamo vedno večja voda in nad jamo nastajajo takile udori. To se nenadoma se svet udre, sej agres, se to ni prav, ni zelo nevarno, ni zelo globoko, no ampak potem se to udira, udira in počasi rušijo bregovi in nastane prava velika vrtača. Ampak to je ta sadra, evaporitna kamnina, ki je zelo topna. No in v mestu Kungur na leto naštejejo v samem mestu 150 do 200 takih grezov in jasno, da to močno vpliva na tako na zgradbe, kot tudi na samo infrastrukturo. Poleg sadre so tu tudi zelo velike, morda med največjimi na svetu, plasti soli, v tem primeru gre za kalijevo sol, to je na sliki, sol vemo, kalijeva je zelo podobna kuhinski soli in se pravi je še bolj topna od apnenca ali pa od sadre. No in tu je primer, bi lahko rekel, v gozdu, nekje v okolici Perma, precej daleč v gozdu, je taka velika luknja, ki je nastala pred kakšnimi tremi desetletji. Tu so ljudje, se vidi, da je že globoko do vode. Voda je globoka trenutno 170 metrov. No in kako je to nastalo? To so veliki rudniki te kalijeve soli. Rovi oziroma horizonti so v globini okoli 400-450 metrov in iz ekonomskih razlogov so rudnik zaprli. Ni bilo programa zapiranja, renaturacije in podobno, ampak so pač zaprli in šli. No in v nekaj letih je voda, ki je vdrla v rudnik, raztopila toliko te soli, da so nastali ogromni prostori na globini 400 metrov in potem je prišel udor do vrha. Tako da je bila pravzaprav v začetku to 400 metrov globoka luknja, počasi se je napolnila z vodo, zdaj se po 30 letih se že precej zasipa, no ampak je še vedno to praktično dobrih 200 metrov globine. To ni pravi kraški pojav, ampak no, podobna kamnina te sadri in pa tem solem je selenit, to je sicer kamnina, ampak podobne sestave, no, ampak to je pa dobrobit, vsaj trenutno za te kraje, ker je kar mehna tovarna, ki selenita, to je zelo mehka kamnina, izdeluje suvenirje, spominke, v glavnem gre za take medvede raznih velikosti. In od tega živita pravzaprav dve vasi tam. No, če gremo zdaj na drugo skrajnost, se pravi Kras v vročih in suhih predelih, no vroči in suhi to so puščave, puščave, polpuščave, suhe stepe, lep primer je Južni Maroko, no, kadar vidimo pa govorimo o oazah v puščavi, človek ne pomisli na Kras, ampak če so te planote v okolici iz apnenca oziroma iz karbonatnih kamnin, potem značilno za Kras so kraški izviri, no in ravno v tej oazi na primer je ta izvir in če ne bi bilo tega velikega močnega kraškega izvira, tudi ne bi bilo te oaze. Tako da tudi marsikatera oaza v Sahari, predvsem v severnem delu, je rezultat oziroma se lahko zahvali svojemu obstanku prav kraški hidrologiji. Če pravimo, da je ponekod v puščavah na primer 50 mm ali pa 10 mm padavin na leto, to ne pomeni, da je vsako leto toliko, lahko je 3 ali pa 5 let nič, potem pa pade naenkrat 200 mm in zato je erozija, kljub temu, da je tako malo padavin zelo močna, to je primer, to je apnenec, ampak vidimo je v apnencu prava soteska, ki jo izdolbe voda, kadar pač je voda, no ampak če pa podrobneje pogledamo, pa vidimo, da so le te drobne oblike, ki kažejo tudi na raztapljanje, se pravi na korozijo, na kraški proces. Predvsem so pa dokaz krasa, so pa vedno kraški izviri. In kraški izviri v puščavi oziroma v teh suhih krajih so jasno zelo pomembni in ljudje gledajo, da je praktično vsa voda izkoriščena, da ne gre nič vode v nemar. Ime tega gorovja, to je apnenec, ker so pač v puščavah so drugačne barve, mi smo vajeni bele, sive, morda črne,
Tu je pa v glavnem vse rdečkasto, to je zaradi pač posebnih aridnih procesov. No, ta gora, gorovje se imenuje Zelena gora, Zelen gora. Nam se sicer ne zdi zelo zelena, no, ampak v primeri spravo puščavo je zelena. Temu bi lahko rekli suha dolina, to je kraška oblika, ampak pravzaprav ni suha, kadar dežuje, je tu voda, teče voda. Vidimo celo vrsto, ali pa vsaj morda se vidi, cela vrsta drobnih, majhnih jezov. Te naredijo, so naredili ljudje za to. Prvič preprečujejo erozijo, da ostane prst v dnu doline, ki jo izkoriščajo. Drugič, dlje časa se voda zadržuje v dolini in bolj namoči tla. In tretjič, iz te vode, blatne vode, se blato usede, se poveča še prst in neke vrste gnojilo. Tako da je tu pravi dobrobit. No, na južnem delu arabskega polotoka nad Arabskim zalivom oziroma nad Indijskim oceanom so razmeroma tudi precej velike obsežne planote iz karbonatnih kamnin. Če gledamo oblike, so to tipično puščavske, se pravi eolske oblike, oblike, ki nastajajo zaradi vetra ali pa procesi, ko je imenovan puščavski lak in podobno. No, edin podrobno, če gledamo, pa lahko vidimo, prvič so to kamni iz apnenca in na teh kamnih se morda, no, od mene se vidi, morda se od vas ne, drobni žlebiči. To so pa tisti redek dež, kadar pade, pa vseeno že raztaplja te kamne in nastajajo, se pravi, majhne prve oblike, bi lahko rekli, kraškega procesa. V teh skrajnih razmerah ni pravega krasa, vsaj ponekod, marsikjene, so pa določene kraške oblike. No, prej ste videli na zemljevidu, ta suhi pas se iz Sahare vleče preko notranjosti Turčije, čez Perzijo, čez Iran, tja proti Srednji Aziji. No, podobno je v Iranu, Persepolis, nekdanja letna rezidenca perzijskih kraljev, je sredi, to ni, ne bomo rekli puščavam, to je kras, sredi krasa, to so kraške kamnine, ravno na robu je vhod v neko umejkno kraško jamo. No, in marsikje bi človek rekel, saj to ni kras, to je navadna ali suha stepa ali puščava, no, potem pa naleti na takle izvir, to je jasno kraški izvir, ne more biti drugega, velik izvir, velike količine vode, no, in to je v takem primeru, ko druge kraške oblike niso razvite, je pa razvita podzemska kraška cirkulacija. In jasno, ti izviri so vsi lepo urejeni oziroma uporabljeni in tudi, če gledamo po zgodovini, to so Šahpur, partski kralji so tu imeli neke vrste temple oziroma oltarje, to je iz 6. stoletja ob izviru, jasno. To naj bi bila palača častilcev ognja, Adraširja iz 3. stoletja našega štetja. In zakaj je tak ogromen palačni kompleks? Zaradi tega le relativno mehnega mlake, ampak ni mlaka, to je kraški izvir, ki ima stalno vodo. Tudi ob največji suši ima vodo in jasno je to zelo pomemben vzrok za tako naselitev. No, če gremo naprej, v Srednji Aziji je največje tako suho področje Gobi, deloma puščava, pol puščava, kjer je pravzaprav apnenca malo, ampak so pa zopet neke začetni ali pa obrobni kraški procesi, to je tako imenovana durikrast stujko, to pomeni skorja oziroma trda skorja. V puščavah, kjer je malo vode, je izhlapevanje večje, jasno, kot so padavine, zato v naših krajih voda z površja stalno prenika v notranjost, tudi skozi prst. V tem primeru pa voda, ker je tako izhlapevanje, če je talna voda se dviga proti površju, ker izhlapeva, kapilarno dviga, no in ker ima raztopljene, če ima raztopljene karbonate, v tem primeru kalcit, ko voda izhlapi, ostane take, izloči kalcit in nastaja taka skorja, lahko je včasih to nekaj metrov debela skorja, ta durikrast, ki je iz kalcita. Bolj ali manj zmerno podnebje, se pravi več vode, manj zmrzlega, da je voda bolj ali manj celo leto na razpolago, to so pa pravzaprav ves ostali svet, kar je krasa po svetu, če niso polarni kraji, visokogorski kraji ali poščave, je to tako imani kras zmernega pasu.
Južna Amerika je dežela še z najmanj krasa, Evropa velja kot najbolj zakrasev, no zakaj ima Južna Amerika tudi najmanj krasa, tudi zato, ker je najmanj raziskana, najmanj znana. Ravno novejše raziskave kažejo, da so na ognjeni zemlji veliki predeli krasa z zanimivimi kraškimi oblikami, no ampak v glavnem je ta del Brazilije, Minas Gerais država, kjer je še največ takega krasa in pa v tem osrednjem delu. No to, če bi bilo to pri nas, pa malo drugačen grič, bi rekli, da je to hum, osamelec na Kraškem polju, no tu so malo drugačne oblike. Kamnina, vidimo, je zelo razjedena, korodirana, to so zelo ostre oblike, polna, te ostanki gričev so polni luken, vsi prevrtani, to so seveda sami kraški procesi, meso lukne, ki so bile zaradi raznih sprememb v geološki zgodovini spet zapolnjene sedimentom, nekatere spet in taki primeri so zelo zanimivi, ker je možno mogoče datirati sediment, odkdaj se je odložil, koliko je star in se iz tega potem lahko ugotavlja, koliko stari te kraški procesi, ali da je prišlo to na površje in podobno. Tu se človek vpraša, kaj je bilo prej luknja ali prej drevo, namreč korenine izločajo CO2, zaradi tega je voda v prsti bolj agresivna, bolj raztaplja kamnino, zato nastajajo pod zemljo v prsti luknje, lahko pa je bila luknja in jasno drevo poišče, kam bo taknilo svoje korenine. No, že prvotni prebivalci Indijanci so radi obiskovali take kraje in take stene, ker so to zelo primerne za izražanje. Če sem pa malo bolj severno v Južni Ameriki, morda je kdo bral, kakšnih 100 let je že star roman Conana Doyla Izgubljeni svet, se dogaja na planotah, nedostopnih planotah v Venezueli, to niso kraške, to so kvarciti, že ime pomeni, da je to kamnina iz kremena, ampak to so kremenova zrna, ki so zlepljena s karbonatnim vezivom in voda, deževnica raztaplja karbonatno vezivo in nastajajo pseudokraške oblike, se pravi oblike, ki so popolnoma take, kot so naše na Krasu, to bi lahko rekli velika in mala dolina pri Škocjanskih jamah, pseudo so pa zato, ker niso v apnencu, niso v karbonatnih kamninah, ampak v teh kremenovih oziroma kislih kamninah. V Srednji Ameriki je kar precej krasa, pomemben morda je zato, ker so tu prve raziskave krasa v tropskem pasu, oziroma lahko bi rekli, ko je Zahod odkril take kraške oblike, to je iz leta 36, taka karta, oziroma ta v Antilih. No in iz teh krajev izvira več mednarodnih izrazov za kraške oblike. Eden je Blue Hole, modra luknja, zakaj se imenuje modra luknja, se lepo vidi, to so predvsem značilnost Bahamov, kjer je vsa daleč na okoli plošča morje je zelo plitvo, nekaj metrov, 10 metrov skoraj ni, od časa do časa so pa take luknje, kjer je voda globoka nekaj 10 metrov, no in je potem drugje je zelena, tu pa modra voda. Kaj je to? To so kraške oblike, kraška brezna. Vemo v pleistocenu, ko je bilo veliko vode shranjeno v ledu, je bila morska gladina nižja, tudi do 120 metrov je bila nižja, no in takrat so bile te kraji kopno, nastajajo je kraška brezna, kraške jame, ko se je po koncu pleistocena morska gladina zopet dvignila. Ko se je morska gladina zopet dvignila, je morje zalilo te oblike in tako, to so pravzaprav z morjem zalite kraške oblike. No, če nisem omenil, koliko je velika, to je velika ladja, taka za križarjenje po Antilih. No, ponekod so to močni tokovi, če so manjši, tako da tudi motorni čoven, potapljači so našli globoko v taki jami, tudi motorni čoven, ki ga je vrtinec posrkal ob plimi noseki. Podobne oblike, samo na kopnem, imajo prav tako ime iz Srednje Amerike, so cenotes, to pomeni vodnjak. To je isto kot tam, samo tu so brezna ali pa jame, predvsem gre za navpične oblike, stalno zalite z vodo. Se pravi pravi vodnjaki, kar pomeni cenote. No in Maji, stari narodi Maji predvsem,
ki so živeli, in to je predvsem na Jukatanu, je tega zelo veliko, so to res uporabljali oziroma so bili to zanje sveti vodnjaki, vanje so metali vse vrste razna darila, bogovom tudi dekleta, no in danes so to bogati viri za arheologe, za podvodno arheologijo, ko izkopavajo oziroma iščejo, kaj vse je na dnu teh cenotes. Izraz kokpit prav tako izvira, to izvira z Portorika. Kaj je to? To je pravzaprav, mi pravimo, tropska vrtača. To je depresija, globel z vseh strani zaprta, se pravi prava kraška oblika, samo pri naših vrtačah, običajno bomo videli, je ravno površje in potem pa bolj ali manj okrogla luknja. Tu je pa vse tako kraško razjedeno, da so samo vrhovi, vmes so pa še ostale take zaprte luknje. Za tem prevalom je naslednja, pa spet naslednja in tako naprej. In taki pokrajini tam rečejo, da so to kokpit kras, no in to je tudi pravi strokovni termin za ta kras. Prav tako mogote, namreč kras v tropskih krajih so prvi ali pa najbolj intenzivno raziskovali ravno v Srednji Ameriki, tudi na Kubi. No in od tot izvira, to je gomila, stok pomeni mogote, no in takim osamelim gričem sredi kraške ravnine različnih oblik, lahko so bolj gmotasti, lahko so to pravi stolpi, se strokovno reče mogot. To je neke vrste hum, samo hum mora biti na kraškem polju, medtem kot to so pa druge. Če gremo še bolj na sever, ZDA, to je bolj ali manj res zmerno, kar se klime tiče, no bi nekaj primerov bo predvsem Mammoth Cave, planota Ozark, Carlsbad, jame in pa Grand Canyon, ki tudi ponavadi ne govorimo, da ima kaj zveze s krasom. To je sicer od raznih suhih področij, te Apnenčaste gore, pa do bolj namočenih, no to ni prav nič kraška pokrajina, to je bolj za tiste kavbojske filme, tam po suhih puščavah ameriških, no ampak to ni kav, to ni mlaka, to je kraški zver. Se pravi, nekje, kjer pač na nekem mestu prihaja podtalna kraška voda na površje in torej jasno, da je to kras. No, tu je te jame Carlsbad, te so vpisane tudi v seznam svetovne dediščine UNESCO, znane so predvsem po ogromnih volumnih, tu je največja dvorana, ima približno kot nogometno igrišče in pa po velikih, velikih, zelo velikih masivnih kapnikih. Poleg v istem parku, to je narodni park, v istem parku je tudi ta jama Lečugija, ta je pa praktično zaprta, ne samo za jamarje obiskovalce, ampak tudi za raziskovalce, tudi za znanstvenike. No, zakaj je zaprta, kažejo te, vidimo te dve sliki, kakšni razni kristali rastejo v tej jami in to je izredno krhko, to je izredno občutljiv ekološki sistem in karkoli ga zmoti, se lahko to bistveno pokvari. Jaz sem v mladosti, pa še tudi kasneje, rad bral Karla Maja, in če se kdo spomni puščave Llano Estacado, na desni je ta puščava, to je rob nižje doline, no, ob celem tem robu te puščave so tako imenovana jezera brez dna, mi tudi pravimo brezna, najgloblje jezero brez dna je globoko 36 metrov, druga so bolj plitva, no, ampak kaj je to, gre za, to je ta puščava je kraška, nizka kraška planota, voda ponika in prihaja na tem robu nazdan, tako da je tu cela vrsta takih velikih kraških izvirov. Prvi naseljenci niso imeli veliko pojma o zgodovini in so temu indijanskemu predjamskemu gradu bi lahko rekli, so mu pač rekli, da je to Montezumin grad, no ampak v teh krajih so indijanci pogosto uporabljali jame za bivališča, no in zopet jasno vezano v suhih krajih, vezano na izvire, vezano na kraške izvire, v tem primeru se pač to imenuje Montezumin vodnak, je pa tipičen kraški izvir. No, še zanimivo sodelovanje ali pa kombinacija kraških procesov in pa erozijskih je ta most, no veliko se ne vidi, ampak to je več kot 10 metrov višina, naravni most iz travertina, iz lehnjaka,
Pritok tega potoka odlaga Lehnak, potok prenaša prot in tudi skale, to se pravi, da erodira Lehnak, tako da Lehnak ostaja samo na vrhu in je nastal tak zelo velik naravni most iz Lehnaka. No, Grand Canyon je vse kaj drugega kot Kras, no, ampak svetle plasti kažejo, da so to karbonatne kamnine, apnence, predtem je pa to ta zgornja plast, znani Kaibab formacija, apnenec, no in na planoti so razvite razni manjši kraški pojavi, pa tudi v samem kanjonu oziroma kanjonu oziroma v teh robovih so oblike, ki kažejo tudi na zakrasevanje. Najdaljša jama na svetu Mammoth Cave, pri skoraj 600 km rovov, Postojnska jama jih ima 20, naša najdaljša, najdaljša evropska je okoli 200 km, no je na razmeroma v naravnem svetu, razmeroma nizka, majhna kraška planota, ni zelo obsežna, ampak tu je, reka je zelo blizu, teče na Green River na površju, ampak vse vode, pritoki, še povrhu vsega je ta planota pokrita s peščenjakom, se pravi, ni apnenca na površju, ampak samo spodaj, ampak vse te vode raztapljajo ta apnenec, tako da so v glavnem v treh nivojih, je pravi labirint rovov, in potem na tem majhnem prostoru, če se vse te rove v treh nivojih sešteje, dobimo številko 600 km, ali pa skoraj 600 km. Taki veliki prostori so v tej jami zelo redki, v glavnem gre za manjše rove. Te jame so poznali že Indijanci, obiskovali so jih, ker so tu kopali sveto glino za njihove kalumete, za te pipe, za njihove pipe, no in med secesijsko vojno so tu kopali sediment za soliter, za smodnik in še prednje je bila jama upisana v seznam svetovne dediščine, vidimo in še ni bila uradno turistična jama, vidimo, kako številni turisti so obiskovali to jamo. V tem delu okolici Ozark planote, prej bila na karti, so tudi največji kraški izviri v Severni Ameriki, ki se lahko merijo pač z vsakimi drugimi kraškimi izviri, kar so tipično za ta. No, prej smo bili bolj na severu Evrope, če gremo tu bolj na jug, na severozahod, kjer je Irska. Irska je pravzaprav večji del otoka je iz apnenca, iz karbonatnih kamnin, samo med ledeno dobo v pleistocenu je bil pokrit cel otok praktično pokrit z ledom, zato je danes večji del otoka prekrit z morenskim gradivom, s tem gradivom, ki ga je nanesel led in ni apnenca na površju, ampak tam, kjer je pa led ostrgal površje, da ni ne prsti, ne droberja, je pa razvit, to je ta pokrajina, je razvit pravi, lahko bi rekli, ljuti krš, pravi goli kras. Tu je poseben tip, limestone pavement, mi tega običajno ne govorimo o pločniku, ampak rečemo lašti, ampak lašti nastopajo pri nas v glavnem v visokogorstvu. Zakaj takih oblik mi nimamo? Ker v alpskem vlado nagubanih gorstvih so plasti premaknene, nagubane, so po konci na vse sorte, medtem ko so tu ostale bolj ali manj vodoravne plasti in ko je ledenik ostrgal tako plast, je lepo ostala gola, ravna skalna površina, ki pa jo v zadnjih recimo 8000 ali pa 10000 letih se že pozna delovanje deževnice, tako da je v drobnem, je pa že zelo kraško razjedena. Drugi izraz, prav tako mednarodni, ki izvira z Irske, je Turloh. To pomeni v keltskem jeziku ali pa v ostanku suho jezero. Ravno zdaj potekajo tudi na naši zadnji krasoslovni šoli, bilo več diskusije, ali so to kraška polja ali ne. To je zelo majhno, so pa tudi precej večja, tako da so zelo podobna kraškim poljem. No, mi bi po naši klasifikaciji bilo morda tako imenovano kraško polje v nivoju kraške talne vode. Vidimo situacija, poleti je ta Turloh suho jezero, ker je gladina kraške vode globje pod površjem, predvsem po zimi, ko je tam veliko več padavin,
pa se gladina kraške vode dvigne in zalije te depresije in nastanejo majhna jezera. Predvsem jih primerjajo s tako imenovanimi jezeri na Pivki, na zgornji Pivki, to so razne depresije, ki so občasno zalite z vodo. V tem apnencu na Jerskem nekaj primerov zelo močne, res hitre korozije, take drobne oblike, močno razjedene skale, ki se zelo hitro razvijajo. Drugače, Evropa, sem že omenil, je najbolj kraški zakrasel kontinent, krasa je posod, zato Evrope niti ne bi preveč govoril o Evropi, severne apneniške Alpe, južne apneniške Alpe, krakovska Jura, v severni nemške planote, Frankovska Alba, Švabska Alba, vse to je kras. Krasa je zelo veliko v Mediteranu, od osrednjega dela Španije, kjer je, to je tak tip kraškega polja, morda za nas malo bolj nenavaden, ima pa značilnosti kraškega polja. V, na primer, v Aragoniji kraško površje, ki se meri lahko s krasom marsikje v dinarskem področju, imajo jame, udornice, vrtače, no prej sem omenil razliko med kokpit, kjer je ves nazobčan rob med eno in drugo vrtačo, med tem, ko vrtače, če rečem, v zmernem pasu ali pa običajne vrtače, so pač take, da je bolj ali manj ravno površje in nekje je lukna. Potem je več spet površje in spet nekje je lukna, med tem v tem tropskem krasu je pa čisto drugače. No, lahko so to zelo velike, take vrtače morda so odornega nastanka, zelo veliko krasa je v Franciji, samo Francija, pretežno Južna Francija in Provansa, Pirineji in pa Primorske Alpe. Francija ima preko 100 turističnih jam. Mi jih imamo, če vse skupaj seštejemo, morda 20, tudi tiste, ki so bolj dvomljivo turistične, razne zanimive kraške objekte. No, od Italije, če gremo dalje po Mediteranu, ob Sredozemlju, bi omenil obalni kras, to so malo posebne oblike. Obalni kras je zopet kombinacija abrazije, se pravi delovanja morskega delovanja, predvsem valov in pa kraških procesov, procesov zakrasevanja. To so razne morske jame, razne druge take oblike, mostovi, okna, klifi oziroma strme stene. Če so take morske jame malo više, tudi to je bilo nihanje gladine, nekaj časa je bila morska gladina v Sredozemlju višja kot danes, nekaj časa nižja. No in so marsikatere take jame pomembne paleolitske postaje, se pravi za preučevanje prazgodovine. Razne druge oblike, da je odvisno se tudi od kamnine, kakšna je kamnina, kakšne so plasti. No in kjer so take obsežnejša področja, obsežnejši ravni deli, nizki deli obale v plimnem pasu, tu govorimo o posebni obliki krasa v tako imenovanem, no, v posebnem procesu zakrasevanja, to je tako imenovana biokorozija. Najbolj vsi veste, da so pogosto na obalah ali pa običajno v plimnem pasu skale bolj ali manj črne. Če tako skalo odbijemo, je lahko znotraj bela, svetla, zunaj pa črna. To pride od drobnih organizmov, v glavnem gre za alge in pa še kakšne drugi taki nizko razviti drobni organizmi in naredijo to celo skalo privlečenje take barve. In alge s svojim delovanjem več CO2 izločajo, zato je tista plastik pod algami, je bi lahko rekli, razmehčana zaradi tega pospešenega delovanja korozije. No in alge jejo polži, ki živijo, in polži s svojim jezikom strgačo ostrgajo alge in z njimi vred tisto drobno plast razmehčane kamnine in tako je ta biokorozija, je pravzaprav pospešena korozija, ker tudi te drobne oblike veliko hitreje nastajajo kot druge. Nisem pa omenil, da morska voda ne razjeda apnenca, ne raztaplja, ker je pač zasičena. Se pravi, da to ni korozija zaradi morske vode, ampak to je deloma lahko zaradi deževnice, predvsem pa je ta tako imenovani biokorozija. Cipr, seveda mediteranska, sredozemska, stare kulture, pri tej skali zapnenca naj bi po mitologiji oziroma po izročilu se rodila Afrodita iz morske pene, ali pa rimska Venera.
No, tudi tu je predvsem obalni kras lepo razvit, opozoril bi na to tako imenovano zajedo, to je tudi oblika, lahko jo vidimo tudi na Jadranu, če je kdo pozoren, to je kombinacija abrazijskega delovanja in pa korozijskega delovanja in običajno to lepo kaže povprečni srednji nivo morske vode, tam, kjer govorimo o srednjem nivoju. Če so pa take oblike, ki je više nad obalo, pa pomeni, da je ta obala dvignjena in da bi v to nekoč bila gladina morja. Tudi tu so razvite morske jame, nekatere so dolge, nekatere kratke. No, ta napis, to ni slovenščina, Kamara tu koraka, ampak to je pač grško ime tega mostu, ima pač svoje ime. Turške obale, Sredozemlje kot posod. Če ne bi človek vedel, bi lahko rekel, da je to nekje dinarska obala, dinarski kras. No, večkrat sem omenil spremembo gladine morske vode. Tu vidimo temelje rimskih zgradb. Rimljani v glavnem svojih vil niso gradili, niso pričeli graditi podmorsko gladino, ampak je bilo to na kopnem. No in od rimskih časov do danes se je ta del obale že toliko spustil, da so pač ti temelji ali pa spodnji deli zidov danes pod morjem. V notranjosti je pa to tako imenovani tipični, lahko bi rekli, dinarski tip krasa, kjer so vse te oblike, predvsem depresijske, kot so uvale ali pa kraška polja. Notranjost Male Azije oziroma Anatolije ni toliko kraška, v tem pritekajo površinske vode, ko grejo skozi ta del, to je gorje Taurus, ki je usporedno s Sredozemljem, tako apnenčasto gorovje, no, prerežejo soteskami in v teh soteskah so številni močni kraški izviri pritoki teh rek. Tu na relativno, no, v bližini današnje Smirne oziroma nekdanjega Efeza je bilo to rimsko mesto, ki je nastalo ob izviru, zopet je bil vzrok izvir, tu je spet kombinacija, to je topu izvir, se pravi toplice, terme, ampak topla je kraška voda. In jasno, no jasno, topla voda raztaplja več, oziroma hitreje raztaplja vroča voda in posebej še, če je agresivna, kisla, raztaplja hitreje apnenec, ko prije na površje se ohladi in se spremenijo razmere in potem mora ta voda odlaga kalcit. No in kdor še morda, tisti, ki znamo še kaj srbščine, vemo, pamuk je bombaž, se pravi, v turščini je to trdnjava iz bombaža po teh odkladninah kalcita, no in to je prekrilo razmeroma velik del tega pobočja, to so razne oblike potem nastajajo, lahko rekli bi ponvice, no, vidimo, to pravzaprav niso ponvice, ampak so že kar majhni bazeni iz tega neke vrste lehnak, ampak to ni pravi lehnak, ker se odlaga iz termalne vode. Baltske države nikakor niso znane po krasu, še posebej ne Estonija, ampak velik del Estonije ima za podlago apnence. Ta podlaga geološka je sicer precej relativno, nekje je v globini 700 metrov, no nekje pa prije tudi do površja, kot je ta primer. In Estonija nima samo himne, države, grba, ampak ima tudi državni kamen in državni kamen Estonije je apnenec. Ima potem tudi muzej apnenca, muzej apnenec na kovancu in apnenec na znamki. Kjer je ta apnenec na površju, je tudi neka vrste reliefna stopna, ne visoka, ampak se vleče še tja v Belorusijo, se pravi zelo velika, čeprav ne zelo opazna geomorfološka oblika. In take stopne, potem, kjer čez to stopno tečejo reke, so slapovi. Praktično vsaka reka ima na tem delu slap, višji ali nižji, kjer je na obali, so to obalne stene iz tega apnenca. No, tudi najvišji slap, malo višji kot 20 metrov, je ta estonski slap tudi pada čez to stopno. Nekaj potokov oziroma manjših rek pa ne priteče do morja, ampak ponika, se pravi, so to pravi kraški tokovi, kraški potoki na kraškem svetu, kras ni zelo razvit, požiravniki ne sprejmejo vse vode,
tako da to ni kakšno jezero, ampak je to poplava, zaradi kraška poplava, ker požiravniki ne morejo požreti vse vode in tako včasih, podobno kot pri nas, zalije tudi kaj, česar ljudje ne želijo. Srednja Evropa, če uporabim ta izraz, oziroma Karpati, dalje Balkan, ta del Poljske, je precej krasa, no, pokazal bi le nekaj primerov z češkega krasa, oziroma z Moravske, in pa predvsem tu z Romunije nekaj primerov. Karpati so zelo zakrasili, no, to je jama na Moravskem krasu, lepa jama, kot se spodobi, vhod pod skalno steno, no, ampak tudi vojska je ugotovila, da je ta jama zelo primerna in tu so zgradili sedež štaba Varšavskega pakta za primer vojne. V tej jami, vidimo, da je jama lepo urejena, tudi znotraj so bila velika gradbena dela v jami, jama je danes ohranjena, to so filtri za zrak, tako da bi lahko pač ta štab tudi v primeru ne vem kakšnega napada, lahko dolgo časa avtonomno živel pod zemljo v tej jami. No, če omenim, tudi Postojna je bila nekdaj v planih, Postojnska jama je bila v nekdanjih planih predvidena za zaklonišče za prebivalce mesta Postojne ob primeru atomskega napada. Romunija ima velike, lepe jame, tudi precej turističnih jam. Pomembna, ali pa v evropskem merilu pomembna, jama Skarišvara na relativno višji planoti v Karpatih. Zopet luknja, kot se večina ledenih jam ima strm vhod, to zaradi tega je tudi marsikje let, ker se mrzo zrak kopiči v jami, ko je pa poleti zunaj bolj toplo, pa mrzo zrak ne izteka iz jame. No, to, ta vrste ledeni kapnik, to vse spodaj je ledena plošča in ta plošča, to se pravi je dvorana, ki ima ledeno dno in ta led je debel nekaj 10 metrov, tako da gre tu za zelo velike količine ledu v tej jami, čeprav to ni taka klima, da bi zaradi same klime bilo to stalno zamrznjena tla ali kaj podobnega. Tudi Balkan v Bolgariji ali Stara planina je močno zakrasel, to je eden višjih vrhov na grebenu, zelo markanten, tudi vidimo, da je bil pomemben kot markantni vrh, tu so velike jame, stare jame, ta ogromni rovi potekajo plitvo pod površjem, zato so številni udori ali okna, tako da je jama praktično cela razsvetljena. No in tudi taka velika jama, kot običajno marsikje, ne uide drugim namenom. Vidimo, to je tudi bilo polno graden, no in to so betonski krogi, takih je precej po jami, kjer so bili, kot kaže, rezervarji za nafto, za gorivo, podzemski rezervarji. Kjer tečejo te reke z neprepustnih kamnin, z Balkana delajo soteske, v soteskah so kot običajno kraški izviri, no ponekod pa reka ni naredila soteske, ampak je iz takega ali drugačnega razloga ostal strop in so naravni mostovi. Čudni ti, to ni čudno, ampak je čudovito, no in ti tak naraven most, oziroma cela serija takih mostov, bi res tako rekli, da je čudovita. In to je pravi most, skozi pod njem teče voda, preko njega pa gre lahko človek. V nižjih planotah med Balkanom in Donavo so tudi plenčaste nižje planote, reke delajo soteske, v teh soteskah je cela vrsta raznih manjših jam in luken, no in to so že od nekdaj zelo upoštevali oziroma uporabljali razni puščavniki in pa menihi za samostane, puščavniške celice ali pa podzemeljske cerkve. V njih so zelo lepe freske, te so tudi pod zaščito UNESCO, samo teh fresk se seveda ne sme slikati. Korozija je marsikje zelo močna, pomembna, no, pokazal bi pa le še eno obliko, ki je sicer kraška, to so ime pomeni pač razbiti kamni,
starejše teorije ali pa še zelo stare ljudsko izročilo meni, da so bili to grški templi, da je to ostanek podrtega grškega templa, no ampak to so naravne oblike iz karbonatov, to je apnenec, ampak kaj je še posebnega, ti stebri so votli in tako da pravzaprav še danes ni čisto jasno, zakaj so takrat, ko se je apnenec odlagal v morju in so nastajale te oblike, zakaj oziroma kako je prišlo do teh votlih stebrov. Je več teorij, znanstveniki to še razglabljajo, raziskujejo, vendar popolnoma jasne ali pa dokončne teorije še ni. Podoben svet, deloma podoben, so Avstralske Alpe, te pike so jame, tam je tudi precej turističnih jam, je precej, no, precej, relativno precej karbonatnih kamnin. Pravimo, da je Avstralija star kontinent, predvsem v geološkem smislu je to najstarejša, stara celina, tudi jame. Najnovejše raziskave datacije sedimentov kažejo, da so najstarejše, morda celo nekaj milijard let, kar je bilo prve jame, ki so še danes deloma ohranjene. To pravi zelo, zelo stare, no in zaradi te pestre strukture in pa starosti so tudi zelo zanimive razne mineralne oblike, predvsem so kalcitne, pa tudi pod druge, aragoniti in pa še nekateri drugi minerali. No in za razliko, potem so posebne oblike, kot pravimo naprimer helektiti, to je kristalizacija ali pa mikro, lahko bi rekli mikrokapniki, ki pa ne rasejo po zakonitostih gravitacije, voda, ki pada, ampak po kristalografiji oziroma kristalizacije. No in za razliko od živalskega vrta, tudi niso živali ali pa predmeti, ampak so ljudje v kletki, da ne bi prijemali teh tvorb mineralnih, ki so zelo krhke. No, tudi razne raziskave upravljajo v teh jamah. Veliko starost kaže, naprimer, tak profil, jama je morala biti zasuta z gruščem, prodom, voda je zopet ga odstranila, prej se je med tem še siga odlagala, velika siga, danes je zopet prazna, se pravi, razvoj skozi geološka obdobja lahko iz tazga le profila ugotovimo. Stromatolitni kapniki, to so tudi prvič upisani ravno v tej jami, to je kombinacija ob jamskih hodih, se na sigo naselijo zelene alge, kapljajoča voda jih prekrije s kalcitom, alge umrejo, se naseli nova plast, alg, nova plast, kalcita in tako se to nalaga in nastajajo take oblike kapnikov, kombinacija teh zelenih alg oziroma bio in pa. In še z vrha take oblike na delu obale, ki se imenuje, prav imenuje Limestone Coast, apneška obala, no v prerezu vidimo, da gre za neke vrste cevi, tako je tudi mednarodni izraz, korozijske cevi, čeprav mi to bolj redko uporabljamo. To je nastalo, ko je bila kamnina še pesek, se pravi plaža, zaradi ali razpoke ali pa kakšnih korenin je voda prenikala v pesek, raztapljala karbonatni pesek, ko je prenikala v pesek, pri strani je odložila karbonat, pesek se strdil, luknja je ostala prazna, potem zapolnjena s prstjo, in danes, ko odkopavajo, se take lukne. Tudi to izvira predvsem iz teh. Kitajska, ta del na svetu je približno 20 milijonov kvadratnih kilometrov krasa, v Sloveniji ga je okoli 8 tisoč kvadratnih kilometrov. No, Kitajska tako velika, ima največja strnjena področja, to je preko, kaže, da je preko milijon kvadratnih kilometrov takega strnjenega krasa, zato je tam lahko pravzaprav vse sorte kras od najvišjih delov, kras v Tibetu nastopa, pa do južnih morij, do tropskih obal, so te kras, Kitajska ima jasno staro dolgo zgodovino, kraški izviri so bili že od nekdaj cenjeni v zgodovini, uporabljani iz veliko številnih kraških jam so napravili temple, predvsem so to budistični templi. V starih knjigah, to je ena farmakopeja, približno 400 let stara, vidimo, da so že uporabljali kapnike. Znak Š pomeni kamen, Hua pomeni cvet, se pravi kapnik
so imenovali kamniti cvet in so ga tudi uporabljali za zdravilo. No, še danes, na primer, take oblike kapnikov imenujejo lotosov cvet in lahko bi rekli Valvazorjev predhodnik, prav tako iz 17. stoletja, ampak 50 let pred Valvazorjem je obhodil velik del Kitajske, opisoval jame, opisoval kraške pojave, opisoval celo, napisal celo 9 načinov, kako plezamo v jame in bi samo nekaj, zelo na kratko, nekaj primerov. Džiu Zajgov je precej na severu, v hribih, tudi ta je pobraten s Plitvičkimi jezeri, to je podobno. Tu se v tem apnenčastem hribovju so kraški zveri, kraški potoki, ki odlagajo lehnak. Lehnak dela pregrade, večje in manjše, čez večje pregrade so pravi slapovi in vemo, lehnak na slapovih se odlaga, tako da ti slapovi še vedno rasejo in so vedno večji. Lani je bilo v seznam svetovne dediščine UNESCO, so bila opisana 3 področja južno-kitajskega krasa, eden je v Yunnanu, Shilin, ta znak že poznamo, kamen, lin je gost, se pravi kamniti gost. No, zakaj gre? V bistvu so to velike orjaške škraplje, kakršne so zelo redke na svetu. No, na Kitajskem je približno 400 takih delov. Pri nas gre za nekaj metrov globoke špranje, nekaj metrov velike take te ostre oblike. No, tu gre pa, največje so celo preko 50 metrov take škraplje. No in jasno, da tako področje je zelo težko prehodno. Drugo je področje okrožje Libo, kjer so prav tako podobno kot prej potoki, kraški potoki in izviri, ki oddajajo lehnjak, travertin. Tu so malo drugačne, morda nenavadne oblike, ki jih nismo vajeni. Predvsem je pa Libo kras v okrožju Libo pomemben kot tipični, no, so tudi veliki mostovi, naravni mostovi, morda se ne vidi, to so ljudje, tako da si lahko predstavljamo velikost. No in če pogledamo ta rob, to so kapniki, pa kapniki taki so tudi drugi, no in kaj kaže, da je to lepa podpora teoriji, da so naravni mostovi, ostanki stropa nekdanjih jam, ker taki kapniki niso mogli nastati na površju, ampak samo v jami, danes vidimo, razpadajo, se ne tvorijo več, so porasli, to se pravi, ko so te kapniki nastali, je bila to jama, potem se je strop podrl, ni več jama, je soteska, ostal je pa samo naravni most. No, značilnost tega krasa Libo je pa tako imenovani stožčasti kras, zakaj se kras imenuje stožčasti, se vidi, vmes so te, tako imenovani, so kokpiti, se pravi depresije, sami vrhovi, so pa stožci. No in taki stožci so lahko res pravilnih stožčastih oblik, lahko so pa raznih drugih, zaradi, bodi si, da je reka vrezala dolino, da je kakšen drug erozijski ali pa proces, ampak bistvo je to, da je cela pokrajina sestavljena iz takih stožcev, ponekod so pa stožci že preoblikovani v stolpe. Zdaj, če bi bili, to je še zmeri stožčasti kras, potem bomo pa videli še en drug primer. No, če morda kdo že opazil, zakaj ni modrega neba na slika, zakaj so neka motne, meglene slike. Kras se najbolje razvija tam, kjer je največ vode, kjer je voda preko celega leta. No in v teh delih Kitajske je res vode preko celega leta dovolj. V tem področju sem bil 10 dni, niti en dan ni bilo jasno, ni bilo modrega neba, deževalo je pa vsak dan. In to je najbolj ugodno za razvoj krasa. Tretje področje je pa ob reki Wu, to so pa predvsem te depresijske oblike, mislim tretje področje, ki je bilo lani upisano v UNESCO, velike kraške soteske oziroma depresije, saj ta soteska nima ne izhoda, ne vhoda, se pravi je zaprta depresija, za dostop so zgradili, ker je UNESCO, so zgradili dvigalo.
No in tudi so, to so predvsem naravni mostovi, podobni kot smo jih videli že prej, tudi podobnih dimenzij. Zmaj je znak, je srečen znak, zmaji so zelo pomembni in vsak od teh mostov ima ime po enem od zmajev. Da je dovolj vode, kaže, ker čim je malo večja špranja v skali, iz nje teče voda. Tipična taka pokrajina, tipično vreme. No, tu se pa vidite lukne. Kitajci želijo, kitajski krasoslovci želijo, da bi postal Tianken nov mednarodni izraz za vdornico oziroma vdorno vrtačo. Tian poznamo iz imena Tiananmen, se pravi nebo. Ken, ki je pa luknja. Se pravi luknja v nebo ali pa naravna luknja, ker to so res bolj ali manj okrogle luknje. Tu se navpična ni mogoče slikati celote, stena se nadaljuje, luknja se nadaljuje. Skušal bom pokazati, Škocjanske jame in Velika dolina je približno 120 metrov globoka, no ta Tianken je pa globok preko dobrih 660 metrov. Prej je bil to srednji del, vidimo, to je polica, ki je nekje na sredi, se nadaljuje, tu je vhod v neko jamo, no, to ni majhen kraški izvir, bomo videli, zakaj gre. To je malo podrobnejša slika, če si zapomnite, to slabo se vidi, no, to je majhen jez za majhno elektrarno na dnu te luknje. Tako da si lahko predstavljamo, kakšna je globina. No in ne bi bili Kitajci, če ne bi zgradili stopnic do tega, do dna. To jih je približno 4000. No in ta tip krasa, stožčasti kras, ali pa ponekod je tudi stolpasti kras, se pravi sami stožci, vmes so pa te velike luknje, Tienkeni, naštel so jih nekaj sto na tem območju. Ta je morda še malo globja, najglobja je skoraj 700 metrov. Slikati celo se da edino z letala, stal ni mogoče. No, ta tudi nima stopnic, tako da se ne da priti kar tako do dna. Lepo se vidi ta tip kraške pokrajine. No in to bi tudi, jasno je, da je to zelo pomembno, da bi to postalo, to vidite tudi naš izraz, ki je v mednarodnem, dolina. No, ta knjiga je primerno velika taki vdornici, to ne gre za majhno knjigo. No in da je res, prvič upoštevajo naše izraze, z našega krasa, no, ampak je pa seveda tudi izraz Tianken. Tu smo že precej na jugu, tudi hranilne navade so malo drugačne. V teh jamah marsikje živijo divje čebele in ena od dobrih ali pa ljudi za bankete, jedi za bankete, so tudi čebele in njihove ličinke. Še bolj na jugu ob reki Li, kot vem, je tu kar precej turistov iz Slovenije obiskuje dolino reke Li. To pa je malo drugačen tip krasa, čeprav morda ni javno tako jasno. To pa ni stožčasti, ampak stolpasti. Stolpasti ali stogasti kras v slovenščini, tower karst v angleščini. Zakaj se tako imenuje? Ti stožci v glavnem niso več sklenjeni, ampak so posamezni. V glavnem niso več stožci, ampak so stolpi. Tam toliko je razlika. V bistvu gre za neko razvojno fazo bolj razvitega krasa ali pa že bolj starega krasa, ko so iz teh stožcev že nastali stolpi. Tu je, v tem mestu je tudi Inštitut za geologijo krasa, ima sicer dimenzije, kot se spodobijo kitajski, no, ampak s tem inštitutom imajo slovenski krasoslovci tudi zelo dobre stike. In če gremo dalje od Kitajske proti jugovzhodu, Indokitajska oziroma Vietnam, v taki džungli je zelo težko odkriti lukno med skalami, no, pa če jo najdejo, se pa izkaže, da je notri zelo velika jama, so zelo velike jame, tudi tu ne gre za ponvice, ampak že skoraj za olimpijske bazene. Zelo pomemben v UNESCO je ta zaliv, Halong, to je stolpasti ali pa stožčasti kras, ki je zalit z morjem, teren se je spustil tektonsko in ga je zalilo morje, samo te vrhovi, te stožci molijo ven. Ta kras je potem dalje na Filipinih, imamo veliko krasa, kras je na
tiho, no, na Filipinih je tudi ta jama, izvir, skozno teče velika reka, ta je tudi v UNESCO, tako da je že kar precej jam v UNESCO, modre luknje ali pa cenotes na tihomorskih otokih in konec koncev tudi na Novi Zelandiji imamo kras. Upam, da bo pa zadnja slika vas najbolj razveselila in se najlepše zahvaljujem in prosim, da mi oprostite, ker 20 milijonov kvadratnih kilometrov krasa prikazati v 3/4 ure, sem rekel, to pa res ne morem. Hvala lepa. Za istočnico pogovora po predavanju bom vzel zadnji stavek kolega Krajnca, ki je rekel, da ni vedel, da je tako dober. Zdaj, če jaz pogledam samo osnovne nagrade, ki jih je začel zbirati že pred 37 leti in jih nekatere naštejem, pa mogoče je tako dober. Izvoli. In sicer, kot rečeno, pred 37 leti si prvič dobil nagrado in sicer Prešernovo nagrado. Da, sem bil še študent. Ki je sledila bronasta plaketa Zveze organizacij za tehnično kulturo, pa potem red zaslug za narod srebrno zvezdo v 80-ih letih, ne? In potem srebrna plaketa Zveze geografskih društev Slovenije, pa leta 97 si postal vitez reda akademskih palm, se pravi prestižne francoska. To je najnižja stopnja. Torej, priznanje za raziskovalne dosežke, ne? In seveda na koncu zlata plaketa Zveze geografskih društev Slovenije in kot rečeno, nisem naštel vseh nagrad. In pogled, če čisto nakratko samo omeniva še tvoje članstva in v različnih uredniških odborih. Zdaj, jaz sem na brzino preštel, si urednik ali sorednik v 4 slovenskih in 3 mednarodnih strokovnih revijah. Potem, da ne bi moril za članstvi v različnih domačih in tujih organizacijah, samo naj omenim, podpredsednik Komisije za kras pri Mednarodni geografski zvezi. Torej, upam, da se tvoji današnji poslušalci in poslušalke strinjajo, da bi mogoče kdaj kazalo biti manj skromen. V nadaljevanju najprej jaz eno vprašanje, potem pa pustiva mogoče še do besede publiko. Kar me je vedno znova fasciniralo pri tebi in seveda pri tvojih kolegih iz inštituta, je to delo za naše pojme precej nenavadnih pogojih. Pogosto se potikate pod zemljo in zanima me, a te je kdaj v tej 42-letni karieri, kolega Krajnc je namreč tog časa že sestavni del raziskovalne skupine v tem inštitutu. A te je bilo kdaj zares strah, a si imel občutek, da si v življenjski nevarnosti? Ja, strah mi je bilo zelo večkrat. Samo povedal bi, ker je ravno to področje, v Pološki jami, Polog nad Tolminom, smo merili globje rove, jama, kadar je veliko vode, jo zalije. Mi smo lepo spali in na lepem pride nekdo do nas in pravi, zunaj lije že celo noč, voda narašča, kmalo bo zalilo. In ko smo hoteli ven, je bil tist del rova, kjer smo običajno hodili že zalit. No, ampak ta, ki je prišel po nas, je našel nek obhod in smo potem po neki luknji zlezli ven. Takrat je bilo vse v redu. Ampak potem, ko sem začel premišljevati o tem in v nočeh, tem, kaj bi se lahko zgodilo, da bi jaz tam voda do tle, do tukaj, mi je bila pa groza. In še dolga leta sem šel v mehno jamo, ki teče potoček vanjo, slišal voda šumi, to narašča in sem šel ven. Si predstavljam. In še eno, mogoče zadnjo vprašanje z moje strani.
Omenil si ta prizadevanja kitajskih kolegov, ki bi želeli, da se tudi njihov izraz vključi v nabor izrazov, s katerim se označujejo potem vse svetovne pojavi, fenomeni. Ne. Tebe kot podpredsednika zveze, oziroma verjetno več ljudi, potem vabijo v takšne komisije in vi morate oceniti. Verjetno je težko potem oceniti, kdaj je kakšna stvar pomembna in kdaj ni. No. Če odštejemo tukaj še razočaranje domačinov, ki vabijo in potem se komisija odloči, da je mogoče njihov izraz ni najbolj primeren. No, če lahko odgovorim ta konkretni primer, Kitajci so se tega lotili po kitajsko, zbrali so, oziroma izbrali so 15 strokovnjakov iz celega sveta, jih povabili in vse plačali na kitajskem, na simpozi in pokazali kras, potem bil dva dni simpozi in na koncu so vsakega posebej vprašali, a se strinja s tem, da bi bil to mednarodni izraz, da ne bi na primer mi več govorili o Veliki dolini ali pa Collapse Dolin v škocijanskih jamah, ampak bi rekli Velika dolina Tjenken. No in jaz mislim, da je bila večina dovolj diplomatski, mi smo rekli, take velike luknje, ki jih ni nikjer na svetu, razen na kitajskem, in malo posebna geologija, poseben način, priporočamo, da se to imenuje Tjenken, ampak za te oblike na kitajskem. Aha. Tako da naj bo to mednarodni izraz, da vemo, če bo kdo rekel Tjenken, to je taka velika vdornica na kitajskem krasu. Za mednarodni izraz smo se pa vsi rekli, predvsem že iz zgodovinskih, da je prav, da ostane pač ali to vrtača, ali pa vdorna vrtača, oziroma pač, kakšen je do zdaj mednarodni izraz. Res, diplomatsko. Zdaj skušali smo se izvleči, ker nihče pa ni bil v resnici. Ne. Čeprav sem poslušal predavanje na geografskem kongresu, kjer je kolega iz Egipta kazal oblike apnenčaste v puščavi v Egiptu in je rekel, to je pa ostanek Tjenkenga. Se je že prijel. Nekaj se prijem, nekaj vsemu. Prav, zdaj pa mogoče še kakšno vprašanje z vaše strani? Prosim. Nimam, nije, držnem. Veste kaj, več jam vidiš, več je lepih. Ni res, kot nekateri pravijo, vse jame so vse enake, vse v glavnem so. Ampak vsaka ima neko posebnost. Tako, če grem 10-krat, 20-tič, 50-tič v škocijanske jame ali postojnsko jamo, zmeraj vidim neke noga, pa pravim, pa je res lepo, pa grem v neko drugo jamo, pa na videz niti ni lepa, pa najdeš nekaj lepega. No, so take, ki nikakor niso najlepše, ne. Ampak med lepimi jamami, težko reči. Tako se, morda, če povem anekdoto, bil je predstavnik našega ministrstva na nekem zborovanju v Postojni in je rekel, med nami povedano, vem, da Postojnska jama ni najdaljša na svetu, ampak je pa druga. To je, marsikdaj slišimo o najlepši jami. Kitajci imajo, vsaka provinca ima najlepšo jamo na svetu, pa najbolj pomembno to in ono. Tako da je to pravzaprav zelo težko in zelo neprijetno, ko moraš ocenjevati. Lepih je zelo veliko, pa od občutka najbrž pomembno. Prosim. Kaj je specifika našega krasa? Samo to ne bi prvi raziskal? Ne. To je pravzaprav del dinarskega krasa, dinarski kras pa naš kras je približno enako. Tu so, lahko rečemo, da je polno razvit kras, predvsem so pa pomembne depresije. Se pravi, kraška polja, uvale, vrtače, no, imamo veliko krasa, ki nima nobene vrtače ali pa kakšne mečkene lukne, tako da predvsem depresijske oblike, za razliko od kitajskega, ki ima tudi depresije, so pri nas planote, vmes pa te velike depresije. Takih kraških polj, kot so v dinarskem krasu, ki je ponekod se še dobijo, ampak to je zelo redko. No, pa še ena je, to je sicer že del obalnega krasa, podmorski zveri,
pri nas so ob Dinarski obali najglobi izvir sladke vode pod morjem v globini 70 metrov. To vemo, stolpe 70 metrov morske vode, kakšen pritiski morajo biti, da sladka voda izvira. No in tega praktično mislim, da ni skoraj, morda nikjer ali pa skoraj nikjer. Prav depresijske oblike in ta hidrologija in ta povezava, kot je pri nas med kraškimi polji Babno, Loško, Cerkniško, Planinsko, Logaško, Barje, takih povezav hidroloških so zelo redke. Se pravi, polno razvit, kot je Zicvič rekel, holokarst, tipični dinarski kras, mislim, da je to skupek. Hvala. Jaz upam, da se strinjate z menoj. Toliko teh prizorov smo videli, da je... pardon, še. Izvolite. Ja, dolgoročno gledano, ampak zelo dolgo bo to lahko vplivalo, ampak kaj bo? Malo manj vode, nekje bo malo manj vode, nekje bo malo več, morda bo kraški proces malo hitrejši, malo počasnejši, ampak tega človek ne bo opazil. To, če merimo z mikrometrom, naprimer v Škocjanskih jamah, je nekje nič 3 mm, ampak ne samo korozija, korozija in erozija v strugi, koliko je to v tisoč letih in to ne bo bistveno. Lahko, da bo nekje v puščavah, če se bo fronta premaknila več vode, ali pa morda bojo kakšni kraški zveri, ki so zdaj mejni, imeli manj vode ali celo presahnili, ampak kakšnih bistvenih, da bi lahko rekli, to bo pa zdaj čist drugače tle ali tam, pa ne verjamem. Ker konc koncev sprememb je bilo ogromno, predvsem ledena doba, v puščavah v Sahari so bili pluviali, ne glacijali, ampak pluviali, se pravi, je bilo veliko dežja, toliko, kot je zdaj v Sredozemlju ali pa še več, ampak na Krasu ni kakšnih takih bistvenih razlik. Pa to je relativno kratko, nekaj 10.000 let, naprimer, te spremembe. Počakamo. Prosim. Dovolj zaščiten kras ali premalj zaščiten ali preveč? Kras. Zdaj odvisno, nekateri pojavi so gotovo dovolj zaščiteni. Čeprav, no, pač, saj formalno so. Drugo je pa, kaj je pravzaprav zaščita krasa. Veliko, če govorimo o kraški vodi, izvir Klariči, oziroma za kraški vodovod, tam, kjer so pač vrtine pod Klariči, je dovolj vode, beremo tudi, da je čista voda, ampak če vemo, od kje pride ta voda, pride iz reke, pride iz potokov, pride v dežja. Dve tretjini dež, ki pade na kras, ta voda prenika skozi kras, kaj pa na površju, pa vemo. In nikjer ni rečeno, da čez 20 let, da bo ta voda še res dobra, kot pravimo zdaj. Ampak kaj, kako pa ne zaščitimo? Podred hiše, odstraniti. No, Kitajci so naredili tako. Komisija UNESCO je rekla, ja, šelin ne bo v UNESCO, ker je preveč hotelov, imate asfaltirano cesto, imate to. Čez dve leti ni bilo več hotelov, asfaltirana cesta so danes tiste zelenice, ko smo videli lepo travo. In so rekli, zdaj pa je vse v redu. Izselili so tri vasi, no, tri so teske izselili ali preselili bodo, ne vem, 2 milijona ljudi. Sam Kras brez ljudi, pa najbrž pol tudi vode ne bi več toliko rabil. Da, jaz mislim, da, no, brez dvoma, zavedanje za zaščito krasa je premajhno. To vidimo, vidimo smetišča neurejena, vidimo jame brez napolna smeti, nevarni odpadki, vidimo izlive vode in vse to gotovo ni v redu. Ne. Ampak to smo mi. Še kakšno vprašanje? Prosim. Recimo Ljubljanica pa te reke, ki se 7 rek menda, ne? Ja, od Prezida do Ljubljane. Zdaj, se sem rekel, pokazati cel kras v ene ure, mislim, cel svet, nemogoče.
predvsem v teh predeljih, kjer je veliko padavin, naprimer ponekod na kitajskem krasu so podobne reke, ki tečejo, no, tu v tem Tiankengu, kjer je jez za elektrarno, je maksimum 170 kubičnih metrov na sekundo. No, reka ima lahko dobrih 300. Se primerja, ampak je reka večja. Predvsem so pa velike reke na Novi Gvineji. Tam so hribi zapnenca, visoki 2-3 tisoč metrov, ima 2-3 tisoč milimetrov padavin in tam so ogromne reke podzemske ali pa ponikalnice. Je pa zelo malo raziskano, podatkov ni veliko, slik je malo težje dobiti, jaz nisem bil nikoli tam. So, čeprav je to bolj redko, ni to tipično za vsak kras. Če sem prav razumel vprašanje. Zanimalo me je pravzaprav, če obstaja tako kot je v Sloveniji, ko je recimo pivka, unica in ja. Če se iz enega je. Polja na drugo pretaka. Ah, to sem hotel reči, obstaja, ja. So pa tudi marsikaj pa, če gledamo predvsem literaturo, je to težko, ker nekateri pravijo, tu voda ponika, tu prihaja na dan, torej imamo jamo podzemelsko reko. Čeprav jame ni še nihče videl, ampak na prerezu, naprimer na schematskem prerezu, je lepo narisana jama, pa še ena, tako naprimer v Kanadi, blizu tistega jezera, pravijo, da je to največja podzemeljska reka, ker je dolga 46 km. Samo reke same, noben ni videl, ni nobene jame, voda pač ponika, nekje pa izvira. Kaj je vmes, je ista voda, to je, ampak kako in kaj. Se pa ne ve, ali je to razpršeno, ali je to reka, ali so to špranje, po katerih teče voda. Še tu. Jaz moram reči, da sem močno impresionirana s tem, koliko krasa je na svetu. Ne? Jaz sem pač mislila, da kras imamo mi, ne? Pa kaj še morda malo tam okrog, oziroma sem se zavedala samo dinarskega krasa. Ne? Tako na hitro sem zračunala, nekako, če sem prav računala, to bi bilo nekje... Enih 11% zemlje je v krasu. Ja. Torej, tisto, kaj me zanima, ker ste pokazali res ogromno področji z različnimi klimatskimi pogoji, z različnimi geološkimi značilnostmi, kako bi vi definirali, kaj je to kras, najbolj splošno? Kakšno je to kamino? Ja, enotne definicije pravzaprav ni, predvsem za te mejna področja, naprimer tist, jaz rečem, pseudokras v Venezueli, v novejši nekem takem delu splošnem okrasu, je to šteto v kras. Mi, ki imamo kras na apnencu, raje pravimo, kras mora biti na apnencu. Tisti, ki ga nimajo, pravijo je pa tudi na sadri ali pa na kvarcitih. No, ampak mislim, da se pa večina strinja, če rečemo, kras mora biti na karbonatnih kamninah, se pravi vodotopnih, v glavnem je to apnenec ali pa dolomit, mora biti zvezno prepokan. Kaj to pomeni? Če bi bil brez razpok, voda pade nanga, ga topi, zmeri mnga je, sam to še ni kras. To bi se edino kakšne površinske oblike, ne more biti kraške hidrologije. Kraška hidrologija je pa potem četrta stvar. Zaradi zvezne prepokanosti so posebna kraška podzemska hidrologija in zaradi vsega tega lahko nastopajo površinski in razni površinski in podzemski kraški pojavi. Približno to ne je bila definicija. Če pa beremo potem prave definicije, se pa seveda razlikuje. Je pa tudi odvisno od najbrž, vsaj po mojem, mora biti tudi areal, kajti ponekod je mehna krpa apnenca, gre lahko samo za nekaj 100 kvadratnih metrov, pa pravijo, to je kras. Tako so nam na Norveškem pokazali kraško polje, za naše pojme relativno srednja velika vrtača, na enem koncu dna je bil mečkan izvir, potoček 50 metrov, na drugem ponikov, reko zaprta depresija, ravno dno, kraški izvir, ponor, ponikalnica, to je kraško polje. Hvala vam. Še je kakšno vprašanje? Če ne, potem se v imenu nas vseh predavateljev današnjemu še enkrat zahvaljujem za res zanimivo predavanje oziroma zanimiv pregled kraških pojavov čez celo zemljo. Hvala lepa. Tudi.
Če lahko za konec samo še par besed. Tudi jaz se vam najlepše zahvaljujem. Do zdaj vsem v življenju, pravzaprav samo enkrat, da je bilo več poslušalcev, ampak to so bili študenti po dolžnosti, tam jih je veliko spalo, tako da je pravzaprav to danes in sem zelo vesel in se vam res najlepše zahvaljujem.